Danes se bomo pogovarjali o temi, kateri se jo mnogi raje izognejo, ker se hitro zgodi, da imamo drugačne poglede, drugačna prepričanja, sploh kadar govorimo o čem tako neotipljivem ali pač, kot je Bog. Nekateri se besede Bog prav izogibajo, ker jo tako močno povezujejo s krščanstvom, in danes bomo govorili o vsem tem. V svoji družbi hvaležno pozdravljam gosta, dr. Janez Juhant, vi ste teolog, filozof in pedagog. Hvaležni smo, da ste danes tukaj. In pa Mojca Vene, diplomirana astrologinja v Beogradu, ste bojda to doštudirali. Zagotovo imate drugačna pogleda, zagotovo vidita stvari na drugačen način, zato se veselim tega pogovora. Za začetek pa morda, kakšna je vaša definicija Boga kot takega? Se mi zdi, da vsak od nas ima eno tako svojo definicijo. Absolutno, ker smo različni in vsak dojema Boga na svoj način. Jaz ga ne vidim kot nekaj zunanjega, ne? Ampak smatram, da je treba Boga izkusiti, tudi tistega Boga z veliko začetnico. Se pravi, saj imamo veliko teh zunanjih bogov, ampak tista osebna izkušnja je pa tista tebi lastna. Se vem, da je pogojena za okoljem, v katerem živimo, ampak jo ne morem deliti z nikomer drugim. In zato lahko rečemo, da ima v bistvu vsak svojega Boga. To je v bistvu tisti en tak. Se pravi, je definicija neka izkušnja, ki je individualna človeku samemu. Ja, ki se ti zgodi in doživiš recimo en tisti aha moment. Rečeš, to je to. Ni tisto, ko vidiš, ko se ti nekaj groznega zgodi, rečeš, o moj Bog. Ali pa če vidiš kaj lepega, o Bog, kako je lepo. Ne, to ni to. To je tisto globoko, kar pravzaprav ne moreš izraziti z besedami. Se ne da. Se ne da. Kljub temu, da ste preštudirali ogromno starih spisov in vsega ostalega. Kot filozof, teolog in pedagog, kakšna je pa vaša definicija Boga, ki ni samo zapisana v učbenikih, ampak je pri vašem srcu? Ljudje kot govorna bitja seveda uporabljamo besede in tudi Boga skušamo ubesediti. Tako imam izkušnjo iz svojih študentskih let, ko sem 25-leten oziroma še 20-leten prišel v Innsbruck in smo bili v skupini, v kateri so bili tudi starejši kolegi. In sem enkrat tega starejšega kolega vprašal, sem rekel, ti poslušaj, kako pa je to z Bogom? Vsi to pravzaprav hočejo nekaj o tem povedati, pa noben ne ve točno. Je rekel, ravno v tem je problem. O Bogu je težko seveda natančno povedati in seveda potem sem tudi sam te stvari razglabljal, skušal tudi iskati v svojem osebnem življenju ta temelj. In strinjam se, da je to povezano z notranjim izkustvom, povezano je pa tudi s tem, da to notranje izkustvo pravzaprav nas vse povezuje. Namreč preko zunanjosti prehajamo v to najbolj notranje, kot bi rekel Avguštin, v katerega polagamo vsi, da je to Bog, ki je pa temelj nas vseh in tudi širšega stvarstva, to se pravi vseh živih bitij in tudi vsega, kar je. Tako da, in če pogledate tako izkušnjo stare ali nove zaveze, vsi so Boga pravzaprav nekako razumeli kot tistega, ki je tukaj blizu, pa ki nam po drugi strani pa vendarle ostaja nedostopen. Velikokrat slišimo, da je precej tudi religija nastalo tudi malo iz zavajanja v tem smislu, da je Bog izven nas, da se je treba iti z Bogom pogovoriti na točno eno določeno mesto in da tam je nekdo in je ena knjiga, ki je v različnih kulturah seveda drugače imenovana, ali je Koran, ali je Sveto pismo, ali kakorkoli pa že. In da nas to malce odpelje od tega, da je Bog
pravzaprav tukaj, izven nas. Kako je s tem? Religije tukaj so kar precej gorja povzročile in kreganja, kateri je pravi, eden in edini. Ni enega pravega in edinega, kot smo že prej rekli, vsak ima svoje, ampak moramo razlikovati med Bogom in pa religijo, ne? Ker religijo je ustvaril človek, ni važno katero. In potem človek je tisti, ki zna drugemu pod preobliko, pod masko nečesa, nekomu vsiljevati, ne vem, tudi način oblačenja, kaj govori, kaj je, ker Bog, tisti pravi, kot ga jaz razumem, dopušča izkušnjo. Ne, če mi nekdo usmerja na neko avtocesto, recimo religija, tu potem jaz ne morem ga doživeti, ker sem omejena. Jaz moram iti ven, jaz moram iti naokrog, da to najdem. Ne. In zato je Bog tudi tisto, Slovenščina ima lep izraz, jaz sem ga našla za izvorno, ne, ker je v bistvu srednji spol, ne moremo reči ne moški, ne ženska. Mi gremo k izvornemu, se pravi, iščemo izvorno, kaj vse še možno, kaj lahko izkusimo v tej smeri. Veliko krat uporabljajo druge ljudi, kakor se pogovarjam, ne? Tudi sama sem imela kar nekaj časa problem z besedo Bog. Se mi je zdelo tako zelo krščansko, pa se mi je zdelo, da ni glih ta zadeva samo na eno religijo zdaj omejena, ne? Pa sem uporabljala druge besede, kot so recimo, ne vem, veliki kreator ali pa programer, pa vse take zadeve. Kako teologija gleda na to? Kaj vse Bog obsega? Se uporabljajo kakšne druge sopomenke ali kakorkoli, da bi lahko označevali to nekaj, kar ni vidno, je prisotno, je vseobsegajoče, pa vendarle nekaj nad nami? Ja, krščansko je Bog seveda vedno tesno povezan z izkušnjo Jezusa Kristusa, ki je nekako osrednji posredovalec za nas kristjane, za Boga. Ampak to ni eno in isto, torej Bog, Jezus Kristus ni eno in isto. Za nas kristjane je on tudi Bog, to se pravi druga Božja oseba, ki pa nas vse, in mislim, da je to tudi zelo tesno povezano z vsem ostalim, tudi tem, kar smo govorili, da Bog pravzaprav ne more biti dosegljiv brez drugega človeka. In tudi je res tako, da Boga pravzaprav in tudi različni teologi so te stvari različno poudarjali, so poskušali poudariti, da Bog ni samo oče, ampak je tudi mati, je lahko tudi dejansko nekaj nedoumljivega. Torej pravite, da mi rabimo enega posrednika, da pridemo do Boga? Posrednika vsekakor vsi rabimo. Tudi kdorkoli, recimo tudi druge verske skupnosti ali pa tudi različna iskanja duhovna, nastajajo preko tega, da so drugi ljudje odprli pot temu človeku k Bogu, kajti ko otrok odrašča, pravzaprav z vsem karkoli v življenju sprejema tudi tisto nedosegljivo, tisto, kar je pravzaprav najgloblje njegovemu. Se pravi, neki božji poslanci, če jih ni, mi ne moremo priti v stik z Bogom? Na nek način smo vsi nam je bila vsem posredovana Božja podoba preko poslancev, nas je staršev, različnih ljudi, avtoritet in tako dalje. In seveda ključno vprašanje, ki se pa tu pojavlja, ki tudi zaostruje potem vprašanje, in ko se govori o nasilju in tako dalje, je izredno pomembno, da to upoštevamo, da se namreč potem te podobe Boga velikokrat človeško instrumentalizirajo ali izkoriščajo za to, da določen človek svojo predstavo poskuša vsiliti drugim. Ampak bistvo religij pravzaprav je preseganje vsega tega. Recimo Hans King, pa tudi številni drugi, Gandhi in tako dalje, ki so res imeli globoko izkustvo, so poudarili, da k Bogu seveda pridemo preko drugih ljudi, ampak to ni tisto zadnje. Preko tega moramo iti globlje in vsaka vzgoja, vsako poučevanje in tudi razglabljanje o Bogu pravzaprav nas sili k temu, da bi pravzaprav prišli globlje. Vsi imamo pa tudi to izkušnjo, da pravzaprav v naših medčloveških odnosih, včasih recimo v dobrih pogovorih, v pristnih pogovorih začutimo, aha, to je tisto. In tam se pravzaprav, po mojem mnenju, razodeva Bog, ki ne more priti drugače do nas, kakor preko drugih ljudi. V imenu Boga so bile narejene verjetno največje manipulacije na svetu. Največ krvi je bilo zaradi tega prelitih, kar se pač tiče tega
kockastega koncepta, v katerem smo bili zaprti, in nekih božjih posrednikov, poslancev. Mislim, 8 sezon že delamo oddajo, pa vam povem, da vsaj enkrat na 2 meseca se mi javi nekdo, ki je prepričan, da pa on je božji poslanec in da bo on zdaj povedal, kako bomo mi živeli, pa kako bomo jedli pa te zadeve. Ampak to so globli problemi, ki zadevajo tudi to osebnost in so velikokrat pravzaprav na meji psihičnih, psiholoških. Ampak a ni koncept božjega poslanca, se pravi nekoga, jaz rabim, da pridem do tega, koncept, ki govori o tem, da zdaj smo pa mi odvisni, torej nismo samooskrbni, ne moreš ti sam, rabiš torej nekoga. Meni to diši po manipulaciji. Glejte, a ste vi samostojni tudi v drugih zadevah v življenju? Vsakdo izmed nas, najprej, da sploh shodimo 1 leto, rabimo starše, rabimo drugega človeka, potem vse življenje smo odvisni drug od drugega. In zato krščanstvo poudarja, da Boga ni brez drugega človeka, celo tako, da je pravi Bog tam, ker sem jaz pripravljen celo za drugega človeka dati življenje, ker sem mu pripravljen odpustiti. In zato je pristna vera, in mislim, da skoraj vsaka, to recimo tudi Gandhi zelo poudarja, pa Martin Luther King in drugi, ki so te mejne položaje, recimo človeških medsebojnih sprti skušali preseči z Bogom, da je Bog pravzaprav tam, kjer mi v ljudeh prepoznamo njegovo podobo in se tej podobi v drugem človeku priklonimo. In zato je po eni strani seveda drugi človek posrednik, po drugi strani je pa tudi človek, ki je Bog tisti, ki nas spodbuja, da najdemo pot k človeku. Hvala za mnenje. Kako razmišljate, Mojca, iz tega stališča? Jaz mislim, da je do tega problema prišlo zaradi tega, ker skušam Boga poosebljati, ne? In si ga predstavljati kot, ne bomo si ga kot enega atletsko grejenega možakarja ali pa neko manekenko, ker to ne sovpada, mora biti tradicionalen, siv z brado, ne dedek Mraz, ne, bolj resen. In to je tukaj nastala težava. Pa tudi zaradi tega, ker nas uči naša religija na tem področju, da smo nastali po božji podobi, ne? In se že povezujemo s podobo. Jaz mislim, da to ni povezava z zunanjo podobo, ampak s to našo pravo bitjo, s tem, kar mi v resnici smo. Ampak če pogledamo recimo sam koncept Boga, Božjega, ogromno je nekih poslikav, tudi jamskih poslikav, ne samo v Egiptu, po celem svetu, kjer dejansko kažejo tudi neke druge rase, neke druge obiske iz vesolja, da zdaj glih ne začnem z besedo vesoljci, pa ne zemljani, ne? Torej neke druge civilizacije, ki naj bi obiskovale zemljo in valjda oni so bili takoj bogovi. Tako, ja. Tudi zato, ker jim pripisujemo, kar si človek ni znal razložiti, ne? Ker je bilo zanj mogoče, da ne znamo znanost, marsikaj razumemo, ker pa ni znal, je pa pripisal mističnost in to je bilo vse božje delo potem. Danes se tudi zato pomen koncept Boga izgublja zaradi tega, ker enostavno si znamo stvari razložiti. Česar pa ne pripisujemo kar tako po defaultu mističnemu, neznanjemu, ampak si rečemo, bomo že do tega prišli, se nam bo že ta misterij razkril. To je bila vedno, tudi v zgodovini, recimo prerok Jeremija nekje pravi, preklet človek, ki zaupa v človeka, blago človeku, ki zaupa v Boga. To se pravi, nobena človeška podoba ni dokončna. To je bistvo tega sporočila. In šele, ko se odpremo Bogu, ampak kristjani pravimo preko drugega človeka, takrat bomo prišli bliže temu bistvu. Samo pogledajte, ne vem, samo razpredam, če lahko še naprej. Ne? Če smo narejeni po njegovi podobi, zdaj smo rekli neki nezunani, neki drugi, zakaj potem je ta svet tak, kot je? Zakaj se nam dogajajo te stvari, kot se nam dogajajo? Ker če smo ustvarjeni po njegovi podobi, kje je potem ta ljubezen? Ker ljudje smo tukaj pravzaprav, če drugače rečem, rojeni v smrt. Da mi preživimo, moramo ubijati. Ne ubijamo samo zato, da lahko mi preživimo. Imamo še tisto čudno lastnost, da ubijamo še za marsikaj drugega. Tudi iz ljubosumja, maščevalnosti, škodoželjnosti in kup tega. In potem se vprašamo, ali je potem tak tudi Bog? Glejte, na to je dal odgovor zelo lepo judovski filozof Eli Vizer, ki je zapisal izkušnjo Boga v taborišču, on je bil tudi sam v taborišču in je rekel, pravi, v tem otroku, ki so ga nacisti obesili na križ,
se je razodel Bog. To se pravi, seveda ne ostaja vprašanje trpljenja, pravzaprav ključno vprašanje, zakaj to trpljenje, ne samo, ki ga povzročamo drug drugemu, ampak tudi naravno, nepopolnost, ampak to ostaja skrivnost človekovega življenja, vendar odgovor po moje po krščansko je, da se je pravzaprav po Jezusu Kristusu Bog sam podal v to pot, v to zahtevno pot naše nepopolnosti, omejenosti in se dal na razpolago, da mi z njim komuniciramo in tako pravzaprav vendarle imamo odprtost za Boga, čemer je pravzaprav rečeno s krščanskim stajenjem Jezusa Kristusa. Mojca, brala sem vaše zapise o tem, da smo zdaj v nekem takem času zlate transformacije, kjer prehajamo dejansko v drugo dimenzijo. Nekateri pišejo tudi, da bodo vse religije, kot jih poznamo, padle, ker bomo šli v neko drugačno dojemanje enosti. Kako sami mislite, da bomo dojemali Boga v prihodnje, recimo? Spet vsak sam bo prehajal v druge dimenzije. Znanstveniki pravijo, da Bog biva v 10. dimenziji. Recimo. To pomeni, da se mi kot bitja razvijamo, zdaj operiramo v 3D svetu, čas samo okušamo, ne moramo manipulirati s časom, ampak ko bomo napredovali, potem bomo lahko, recimo primer, izbrala sem en študij, pa se lahko, recimo, ko bom v 5. dimenziji vrnila nazaj, pa bom izbrala drugo obliko študija. Ko bom še bolj napredovala, bom lahko hodila iz ene poti v drugo. In če tako počasi pridemo do Boga, je Bog tisti, ki presega vse meje, ves prostor in čas, oziroma še dimenzijo višje, to je ta 10., kot znanstveniki pravijo, ker 10. pa v bistvu manipulira s prostorom in časom. Se pravi, je lahko v kateri točki, kjerkoli, kadarkoli, v kakršnikoli obliki. In to je tak razvoj človeka. To ne gre od danes do jutri. Vsi imamo eno svojo pot. Meni všeč recimo neoplatonizem, ta njihov koncept, ko pravijo, da obstajata v ustvarjanju pleroma in ketoma. In pleromi je absolut. To je tisti Bog z veliko začetnico, ki mu jaz rečem izvorno. In vse, kar se kreira, vse, kar se ustvari, se pa to naredi v kenomi. To pomeni, da recimo čisto po domače. Izvorno se pravi, kaj je možno, in potem dobi neko idejo, en preblisk in to se uresniči, to se manifestira, ustvari. In ko pride spet naprej, še spet postavi vprašanje, kaj je še možno, in tako naprej tudi do nas, do človeka. In zato pravim, da smo jaz na nek način kot bogovi v plenicah, ker se tudi mi na neki točki sprašujemo, kaj še je možno. Ampak ne samo kot človeštvo, kot ena skupina, tudi kot posamezniki. In to je tisto, kar nas bo potegnilo naprej. Je pa res, da skupina, tudi religije, ko držijo skupaj, zato imajo tako močno sidro, tako moč. In tudi mi posamezniki, ki mogoče ne da drugače razmišljamo, samo z drugega zornega kota gledamo na Boga, isto naredimo. In to bo tisti preskok naprej. Ampak brez osebno vloženega dela ne bo nič. Tudi kave ne moramo spiti, če se jo ne skuhamo. To me je zelo zanimivo, kar ste rekli. V bistvu pot do Boga je pa pravzaprav tisti največji življenjski napor, ker ne gre od danes do jutri. In na vaše vprašanje glede iskanja, ali bo Bog, jaz sem prepričan, da bo Bog vedno bolj aktualen, zato ker je naša človeška... Ampak krščanstvo zgublja svoje vernike v tem smislu. Se zdi. Glejte, tudi v začetku krščanstva je bilo 12 apostolov, pa so cel svet osvojili. Jaz mislim, da tudi danes so ljudje, ki bodo... Zdaj govorili ste o osvajanju sveta. Sama sem pravzaprav doživela veliko situacij na poti, recimo v Peruju, kjer je bilo izjemno svetišče, kjer so se ljudje zbirali, so neverjetne energije, ki so fizično dokazane, tam kompas recimo ne dela, pa so to vse porušili, pa so cerkev gor zgradili. In takih primerov je ogromno, tudi v Sloveniji, recimo v Tolminu in podobno. Je to v temu duhu, Božjem duhu? Mislim, to je gledanje iz današnjega zornega kota, kjer se je tudi, in pravzaprav, kot pravijo številni strokovnjaki, sociologi, filozofi, psihologi in tako dalje, zavest naša vendarle razširila, poglobila. V preteklosti so bili marsikdaj ljudje omejeni, včasih pa tudi bolj prosvetljeni, in to je pravzaprav individualno vprašanje. Ključno vprašanje po moje Boga je,
da vsak izmed nas, pa tudi celotna družba, mora iskati tisto, kar je pristno, in velikokrat si tega napora, o katerem ste govorili, ne damo, da bi to prišli. Potrebno je za to molitev, potrebno je poglabljanje. Recimo Lambert Ehrlich, znani slovenski voditelj slovenskega naroda, je recimo 5-6 ur na dan molil, se poglabljal, zato da je pravzaprav res živel v Božji navzočnosti. In to je tisto, kar potem omogoča, da ljudje tudi živimo znosno drug z drugim in da presegamo take enostranskosti, ki so se velikokrat dogajale v zgodovini, seveda. Hvala lepa za vse besede in vsa sporočila, ki so bila predana. Kaj naj vam rečem? Dajmo začeti graditi mostove, namesto da se izključujemo.